konferenciji Lenskega društva Iskra. Najprej naj se vam upravičim, da smo na Podniku. Študentska organizacija nam namreč ni omogočila ustrezne infrastrukture, ki smo bili prisiljeni na eno tako verilo. Veseli me, da ste se zbrali tu. Gre za tiskovno konferenco, namenjeno predvsem naši kritiki zadnjih načrtov za hotel K4 in študentsko menzo v prostorih Kersnikova 4. Hkrati bi radi tudi novinarsko javnost dali vtis, da študentska organizacija Univerze v Ljubljani ni homogena, ni popolnoma enotna organizacija. V študentski zbor so namreč demokratično voljeni poslanci, ki oblikujejo poslanske skupine. Ena med takšnimi je tudi skupina študentskega društva Iskra, ki je trenutno v opoziciji in bi želeli vzpostaviti to neko sliko, da tudi znotraj študentskega zbora stvari niso enotne in da deluje podobno kot državni zbor v Sloveniji. Kot bi zdaj začetek dal besedo kolegu Klemnu Knezu, ki je sicer tudi član poslanske skupine, da pove nekaj o ekonomski plati projekta Podelka 4. Tako je novo imenovan direktor Andrej Klasinč na pretekli četrtkovi seji študentskega zbora predstavil investicijski načrt za to leto. Nekako njegova argumentacija je bila naslednja, da zaradi izgube najemnika na prostorih Vojkove 63, kot tudi slabega stanja nepremičninskega trga in posledično zahtevnega iskanja novega najemnika, kot tudi paca samega dohodka iz koncesijskih dajatev, se je pač predsedstvo odločilo, da bo izpad teh dohodkov nadomestilo z investicijo v hotel K4, se pravi tako, da bo ustanovilo lastnega najemojemalca. Zdaj ta investicijski načrt predvideva 250 tisoč sredstev namenjenih strani šov posla, kot tudi 240 tisoč evrov strani matičnega šov. Treba je povdariti, da tih 250 tisoč evrov namenjenih strani šov posla bo šov poslu povrnenih v obliki znižene najemnine, tako predvideva investicijski načrt. Zdaj, zavodi po svojih ustanovnih aktih in po svoji naravi ne morejo matičnemu šovu vračati ustvarjenega presežka prihodkov nad odhodki. Zato pravzaprav ta varovalka je namenjena temu, da nekomercialni zavodi ohranjajo svojo netržno dejavnost in se ne posvečajo profitni dejavnosti in tako pravzaprav prinašanju profita matične dejavnosti. Tako bo edini dohodek, ki ga bo ta investicija prinesla v obliki znižane najemnine, kot navaja Klasinc, nekje med 50 in 80 tisoč evri letno. Toda tudi ta dohodek bo pravzaprav namenjen nekemu drugemu projektu, in sicer subvencioniranju prehrane v novo ustanovljenem zavodu šov restauraciji, ki je pa za drugi velik investicijski projekt v tem letu. Tako ekonomsko gledano, investicijski projekt ne rešuje pravzaprav upada koncesijske dajatve, kot tudi izgube najemnika. Vse, kar bodo študenti imeli od tega projekta, gledano v celoti, bo morebitna nižja cena v restauraciji Show Diner, ki bo locirana pod hotelom. Profit, ki ga bo proizvedel sam hotel, bo lahko investiran zgolj v hotelsko dejavnost. Tako pravzaprav se v hkratni investiciji v hotel kot tudi restauracijo pojavljajo pomisleki, ali ne gre za ustvarjanje enotnega profitnega kompleksa, ki bo pravzaprav v kombinaciji z sedaj klubom K4, ki se postopno komercializira, kot tudi hotelom in s pripadajočo restauracijo, ki jo pravzaprav za doseganje standarda 3 zvezdic, ki je predviden za ta hotel, potrebuje. Ravno zaradi teh pomislekov smo ob sprejemanju ustanovnega akta te sprva predvidene menze študentske skušali doseči, da se poslanstvo te restauracije zagotovi
že z ustanovnim aktom, torej da se poslanstvo zagotavljanja zdravega obroka in poceni obroka za študente, nekako namenska poraba sredstev za to poslanstvo, da se zagotovimo pred predlaganjem mandma, kjer bi pravzaprav te pomisleke, da gre pri ustanavljanju te menze oziroma restauracije, gre zgolj za dopolnitev k hotelu, skušali doseči tako, da smo vložili amandma, ki bi zagotovil ceno po ceni obroka in jo zabetoniral na 1,3 evre, ki pa je bil neutemeljeno zavrnen strani koalicije, kar kaže na to, da mogoče le ti pomisleki niso neutemeljeni. Osnovni dohodek študentske organizacije so koncesijske dajatve iz študentskega dela, se pravi, gre na nek način za davkoplačevalski denar neke države v državi. In iz tega razloga je šel odgovoren svojim davkoplačevalcem, ki so študenti, ki delajo. Svoja sredstva mora zato uporabljati za izpolnitev nekega študentskega interesa, ne pa za vodenje profitnih dejavnosti, ki jih, kot je Klemen prepovedal, že sploh ne more, ker zavodi so po ustanovnih aktih zavezani k temu, da ne proizvaja profita. Zato bi ena od dejavnosti, ki se na trgu financirajo same, je tudi šel hostel, ki se ga po našem mnenju napačno predstavlja kot primer dobre prakse. Hostel resnično ni proračunski odliv za šov v Ljubljani, hkrati študentov Univerze v Ljubljani ne ponuje nikakršnih storitev. Gre za hostel, ki ga uporabljajo tujci in niti ne nujno tuji študentje, ki streže tujcem in z izjemo tega, da se da tam tudi tesna bone, ne nudi študentom nikakršnih storitev. Zato bi bilo recimo veliko bolj v skladu s študentskim interesom prazne prostore študentske organizacije na Kerskovi 4 uporabiti za subvencionirana stanovanja za mlade družine, ali pa, kot je na prejšnji seji predlagal koalicijski poslanec Lukas Noj za neko družbeno stičišče, knjižnico, čitalnico, ki bi bila odprta 24 ur na dan. Z vodstvom šov se sicer strinjamo, da koncesijske dajatve upadajo, ampak se ne strinjamo za njihovimi rešitvami, ker to sploh niso. Ustanavljanje hotela K4 šov ne bo prineslo novih sredstev, predstavlja pa polmilijonsko investicijo, ki je v bistvu dosti ogromna za denar, s katerim operira. Ta investicija pa hkrati aktivno odžira sredstva ostalim dejavnostim, ki delujejo v študentskem interesu. Nedavno primer tega sta Fundacija Študentski tolar in Študentska svetovalnica. Fundacija Študentski tolar vključuje socialno varstvo za socialno šibkejši del študentske javnosti, študentske populacije, študentska svetovalnica pa brezplačno svetovanje. Predsedstvo šov v Ljubljani že 4 mesece ni podpisalo pogodbe s Fundacijo Študentski tolar, ki bi tej fundaciji omogočila črpanje zagotovljenih proračunskih sredstev, za katerih so upravičeni. Posledično zato študenti niso dobili socialnih transferjev, zaposleni pa niso dobili plač. In dosti odmevno v študentskih krogih je bilo nedavno, ko je dolgoletna predsednica Študentskega tolarja, Sanja Leban Trojar, zaradi tega protestno odstopila. Ta navedena dejstva pa kaže na to, da šov v Ljubljani oziroma uprava šov študentsko banko krmili v smer neke podjetniške logike, pri čemer se odreka svojemu temeljnemu poslanstvu, se pravi zagotavljanju socialne varnosti in nekomercialnih dejavnosti za študentsko javnost. Zato bom jaz nadaljeval v strategiji šov. Jaz sem Marko Petriček, poslanec iz medicinske fakultete, tudi član Iskre. In sicer zaradi tega, ker šov v Ljubljani predstavlja kar 2/3 vseh študentov v Sloveniji, bi mogla biti ena izmed njegovih primarnih nalog politično zastopstvo vseh študentov. Šov v Ljubljani pa se tako ni odzval na varčevalne ukrepe, ki vodijo samo do šolnin, ne morejo voditi drugam, kaj šele, da bi aktivno skušal vplivati na politiko in zagovarjati interese študentov. Torej, problem šova je sam njegov ustroj. Ko smo slišali, glavni vir financiranja so koncesijske dajatve, vendar ko te koncesijske dajatve pridejo v študentsko organizacijo, si koalicija
preko proračunskih postavk razdeli sredstva, s katerimi potem operira. Ne? In tukaj gre velikrat za izvajanje projektov obštudijske narave, pri katerih gre zaradi pomankanja nadzora pogosto za prilivanje denarja v zasebne žepe preko klientelističnih praks. In zaradi takšne ureditve študentskega organiziranja je to povsem neartikulirano in nemočno na političnem področju, na ekonomskem pa pač logično se spontano usmerja v profitne dejavnosti. Zato v skladu z našim programom Iskre predlagamo, da se šol transformira na sledeč način. In sicer v glavnih aktih organizacije je potrebno določiti fiksno količino denarja namenjenega za vodom, infrastrukturi ter stalnim dejavnostim. Vsakdo, ki se je ukvarjal z zavodi na takav drugačen način, spozna, kak malo, da vsake dve leti se menja garnitura študentskih funkcionarjev, ne? In takrat je zavod zopet v negotovosti, ne ve, koliko denarja bo dobil, recimo en tak zelo lep primer je K4, ko je skozi leta vsako leto manjša je bila njegova postavka in vedno je bolj hiral in so v negotovosti. In s tem, ko bi mi določili fiksno postavko oziroma določili delež, ki ga mora dobiti, jim dali neko sigurnost, ki jo nujno potrebujejo. Prav tako bi v glavnih aktih bi bilo potrebno določiti količino denarja, namenjenega razpisom, torej denar, ki gre neposredno med študente in študentska društva. Zaradi tega, ker vemo, da imajo študenti sami, kot recimo sploh na medicinski fakulteti in še posod drugod, so izredno samoinicijativni in s tem bi jim dali možnost, da oni sami porabijo svoj denar na način, kot si želijo. Poleg tega pa bi odločenje o uporabi dela študentskih sredstev moralo omogočiti celotni študentski javnosti in s tem bi tudi v bistvu bili bolj aktivni, bolj bi sodelovali s svojo lastno organizacijo in to v obliki participativnega proračuna. In te spremembe bi odpravile ključne pomankljivosti študentske organizacije, razbremnile bi študentski zbor odločanja o delitvi proračunskih sredstev in tako omogočile vodstvu študentske organizacije izpolnjevanje svojega glavnega poslanstva, ki je pa politično predstavništvo in izboljševanje materialnih pogojev študentov. Tako da za zaključek, glede na evidentnost dejstva, da za investicijskim projektom ne stoji nobena ekonomska računica, ki bi bila v interesu šova, kot tudi ni v skladu s študentskim interesom, je lahko edini motiv za nadaljevanje projekta zasebni interes glavnih akterjev. Nažalost, podobne prakse poznamo že iz preteklega delovanja šov, ne omenim samo modri študentski servis, svetovalne pogodbe za nakup nepremičnin in še vedno aktualni primer kluba K4, ki vse kažejo na to, da je šov vedno bolj, kako bi temu rekel, v podjetniški logiki in ker ugotavljamo, da to ni njegov pravi namen, bomo skušali obrniti logiko šova v smer, da bo zastopal interese vseh študentov in ne le študentskih funkcionarjev. Tako bomo v naslednjem tednu skušali skupaj z ostalimi podobno mislečimi organizacijami in posamezniki najti način, kako se postaviti, kako v bistvu spremeniti agendo vodstva šov, da bo začelo delovati v študentskem interesu. Dobro, to je bilo to z naše strani, zdaj pa če so še kakšno vprašanje. Če je to, potem pa se vam zahvaljujem za to, da ste prišli. Še enkrat se upravičujem glede prostora. Lep dan se.